Še enkrat bi se zahvalila založbi za to, da je to knjigo izdala. Res, vem, kako bi rekla to, moje ambicije niso politične, ampak res samo literarne. Kakorkoli to zgleda, zdaj je tole vsi predsednikovi sonetje, da sem jaz mogoče obsedena s Pahorjem, ampak to nikakor ne velja, ker se ukvarjam tudi s polno drugimi temami, ki upam bodo kdaj tudi ugledale knjižno obliko. Tako, s tem upanjem bi jaz zaključila. In s temi besedami, s katerimi seveda lahko zgolj soglašam, da si prav mojega soglasja, moj bog, ne potrebuješ. Hotela sem reči, da jim prikimavam, ker vem, kako širok je tvoj pesniški eros na tem mestu. In vem tudi, da v knjižici seveda ne popisuješ zgolj predsednikovih korakov, temveč korake večnih, ki krojijo naš vsakdan. Morda ni odveč dodati pred predsedniškimi volitvami, da je populizem, ki smo mu priča, vendarle zelo nevaren, nadvse spreten, traja vse skozi, kolikor obstaja mandat predsednika Republike Slovenije in seveda, odkar je v rokah gospoda Pahorja. To je koketna oblika populizma, ki odmika od politične stvarnosti dotičnega novega kandidata. In prav je, da smo ogorčeni, prav je, da smo zaskrbljeni, prav je, da odločno rečemo ne. Tako. Nekaj manj prav je bržko ne, da je izbira, ki se nam ponuja tokrat tako specifično neprivlačna.